Zgodovinski vrh v petek bo šele tretje srečanje kakšnega severnokorejskega in južnokorejskega predsednika po koncu vojne na Korejskem polotoku leta 1953. Potem, ko je severnokorejski voditelj pred dnevi nekoliko presenetil z napovedjo, da se bo Severna Koreja odrekla svojemu jedrskemu programu, je na vedno nemirnem polotoku zavel val optimizma. 남북 정상회담을 하시고 그 의제가 정전 체제를 평화 체제로 바꾸고 종전선언을 한다는 것에 대해서 너무나 기뻤고 그 기쁜 마음을 표현할 길이 없어서 이렇게 강화문에 모이게 되었습니다. Če bosta predsednika tudi zares podpisala mirovni sporazum, bo to pomenilo uradni konec vojne med državama, ki sta de facto še vedno v vojni in sta leta 1953 podpisali zgolj premirje. Da zgodovinski vrh odpira vrata lepšega sveta, je danes sporočil tudi papež Frančišek. Tale incontro sarà un'occasione propizia per avviare un dialogo trasparente e un percorso concreto di riconciliazione e di ritrovata fraternità al fine di garantire la pace nella penisola coreana e nel mondo intero. Korejski vrh bo po pričakovanjih začrtal tudi nekatere smernice srečanja, ki se bo zgodilo prihodnji mesec, ko naj bi se Kim Jong-un srečal še z ameriškim predsednikom Donaldom Trumpom. Slednji je prepričan, da se zadeve odvijajo v pravo smer, a vseeno ostaja previden. Maybe it'll be wonderful and maybe it won't. And if it's not going to be fair and reasonable and good, I will, unlike past administrations, I will leave the table. But I think we have a chance of doing something very special with respect to North Korea. Good for them, good for us, good for everybody. Dolga desetletja spora so najbolj občutile družine, ki so ostale ločene, vsaka na svoji strani strogo varovane meje. Zaradi petkovega vrhunskega srečanja se je med Korejci prebudilo upanje. 또한 이제 통일되어서 이제 정말 이제 우리가 이제 고향 땅으로 이제 가족들을 만날 수 있는 날이 더 가까워오는 것이 아닐까 그런 이제 기대를 갖고 있는 것 같아요. 통일이 꼭 해야지. 세계에서 분단이 나라고 없으니까. 왜 남의 동동민족 그게 왜 원수집이 사냐가야. 조금만 용서해주면 되는데, 과거를 용서해주면 되는 거 아니야. 용서해주고. A medtem, ko se zdi, da je svet vsaj nekoliko bližje rešitvi severnokorejskega jedrskega vprašanja, je na obzorju nov zaplet. Iran, nezadovoljen stališči Združenih držav Amerike, svari, da bi lahko kmalu ponovno zagnal svoj program bogatenja urana.